V današnji bleščici vas bomo ponovno popeljali skozi nakupovalno doživetje kristalne palače v BTC City-ju v Ljubljani. Tukaj domujejo prestižne trgovine in blagovne znamke, kot so Yves Rocher, Deluxe Fashion Store, Jones, Fabi, Baldanini, Björnborg, Forma F+, Steklarna Rogaška, Babadu ter Nvidia Uomo, Nvidia Dona in Vita Meja. Danes smo se ustavili v dveh trgovinah. V prvi boste uživali ob izbiri prvovrstnih srajc z izrazitim italijanskim karakterjem. V trgovini Nvidia Uomo vam s pomenljivim imenom zagotavljajo sledeče. Zavideli vam bodo, če se boste oblačili pri nas. Nekje je razmere med moškim in ženskim delom je 70-30%. S tem, da poskušamo ponuditi tudi vse ostale dodatke, kravate, pasove, hlače, jopce, polovare, tako da dejansko lahko delamo cele kombinacije oziroma stylinge z Nvidia Uomo brendom. Hočemo preprečiti tisto zadrgnjenost, ki je bila do zdaj zelo aktualna, ne? Se pravi kravata, srajca ene barve in zdaj sem jaz to uredil. Hočemo biti nekaj bolj drzni, se pravi poslovna uniforma brez kravate in to omogoča v bistvu ta linija Nvidia Uomo. Cilj znamke je doseči željeno samozavest in sproščenost, ki jo iščemo vsi. Se pravi neka notranja samozavest in samozaupanje, na določen način izstopanje iz množice dolgočasnih, sivih kravatarjev. Dobro mero samozavesti vedno dosežemo tudi z izbiro spodnjega perila vrhunske kakovosti. Za ekskluzivo, kvaliteto in udobje na tem področju bodo poskrbeli v trgovini Vita Meja, kjer vam nudijo perilo prestižnih modnih znamk, ki so nove na našem tržišču. Velik poudarek je na kakovosti in dizajnu, ponujajo pa tudi perilo tako zanjo kot zanj. Pri ponudbi perila nismo pozabili na ženske, ki potrebujejo večje košarice in obožujejo luksus. Ponudbo so dopolnili z nogavicami Pierre Montu, ki jih je med prvimi proslavila že Diana, princesa ljudskih src. Želimo si, da bi se nogavice Pierre Montu v Sloveniji, tako kot po svetu, prijele kot ženski modni dodatek. Malo bomo namreč tudi k perilu dodali perilo za oblikovanje telesa. Nakupovalna galerija je pravi nakupovalni raj, saj je na enem mestu moč kupiti najnovejše tehnološke pripomočke, se obleči in obuti, izbirati med poslovnimi, elegantnimi, športnimi ali večernimi oblačili. Nakupovalna galerija je sestavni del BTC City-ja, enega največjih evropskih poslovno-nakupovalnih, rekreativnih, zabaviščnih in kulturnih središč, kjer se lahko tudi razvajate v wellness centru, se na to zakosilo odpravite v odlično restauracijo in poskusite izvrstne francoske slaščice, ki bodo ob nevsakdanjem pogledu na Alpe in Ljubljano še toliko bolj sladke. Kristalna palača je ikona sodobnosti in meka za nakupovanje. Ne zamudite!